S prihodom pomladi se že napovedujejo novi protesti. Zagrozili so študenti, ki nasprotujejo predlogu zakona o visokem šolstvu. Na ulice bodo odšli 16. aprila, če vlada ne bo prisluhnila kritikam, da bo zakon zaradi uvajanja plačljivega študija poslabšal položaj družin in si bodo študij lahko privoščili le premožnejši. Na to so s predstavniki zaposlenih v visokem šolstvu vlado opozorili tudi s spomenico. Študenti, sindikati in Zveza društev pedagoških delavcev vsi proti zakonu o visokem šolstvu, ki da uvaja šolnine. Študentska Iskra poziva. Vse študentke in študente, vse dijakinje in dijake ter vse delavke in delavce, da 16. aprila stopimo na ulico v protestu proti asocialni politiki novega predloga zakona o visokem šolstvu. Juš Veličković, študent drugega letnika fakultete za šport, pojasni, koliko bi ga fakulteta stala, če bi se na njo upisal na plačljiv študij. To so zelo visoki zneski, tudi po 7000 evrov na letnik, kar je zelo veliko in za enega povprečnega študenta in tudi njegove starše najverjetneje pač se ne bojo mogli tega privoščiti. Vsakdo bi po novem zakonu imel možnost enkrat v življenju brezplačno študirati. Predlog ministrstva študij deli na redni in delni, oba pa sta lahko brezplačna ali plačljiva. Ne bo nobene garancije, da bodo brezplačna vpisna mesta na voljo v enakem obsegu, kot so danes. Bo ta zakon, če bo v tej obliki sprejet, slovenskim družinam povzročil več škode in jih bolj udaril po žepu kot nepremičninski davek. Ja, ne drži. Odgovarjajo na očitke na ministrstvu za izobraževanje o plačljivosti študija, pa pojasnijo. Se je že danes plačljiv. Ne? Tisto, kar se uvaja na novo, je to, da se omejuje število plačljivih mest na polnem študiju, če me že sprašujete. Ne? In sicer se omejuje na največ 40% na program, da ne bo spet nesporazuma, na program, pri čemer mora biti 100% zapolnjena brezplačna mesta na študiju. Ne? In še, zakon se še usklajuje, a naj bi še ta mesec šel postopek sprejemanja.